Pozdravljeni, danes se oglašamo z najvišje stolpnice v Ljubljani, z Andrejem Težakom Težkim. Sva tule in... Andrej, tule je pa fajn. Pet. Greva čez, a? Težki. Bliži peva. Bliži roba. Bliži. A pa se že kar uredu. Pet ti pa ima. Ma ne, pet ti, ne. Pet ti. Umalno, ti prvi. Ajde, grem jaz prvi, ajde. Ajde, tako ja. Kar vidim. Se zdaj pa še kar dober, ja. Ne, a gre še malo. Uf, jaz več ne upam, ej. To je pa eren. Še meter. Meter? Uf, je meter bolj.